Moje ime je Urška, prihajam iz Celja, ampak delam v Ljubljani in za svoje potovanje iz Celja do Ljubljane zelo velikokrat uporabim javni prevoz, zelo velikokrat tudi vlak. Podjetje ima lahko velik vpliv na potovalne navade svojih zaposlenih, s tem pa na stanje na naših cestah. Vožnja s kolesom je predstavlja kot neko sprostitev in je prijetna. Ne diha se, mogoče mečkam svežega zraka, malo pospešiš utrip srca. Ja, tudi kaj imamo super, ker v bistvu ta bicikl, ki si ga lahko izposodiš na železniški postaji, lahko potem tudi direkt pred našo trgovino odložiš. Če si pa sčal na svojim kolesom, imamo pa tudi lastno kolesarnico, ki je varovana in lahko pač kolo daš notri na neko mesto, ker veš, da bo lepo na varnem in pač greš potem lepo v službo, brez da bi ti bil problem, da bi ti mogoče do kolo ukradel, kar se v bistvu v Ljubljani kar zelo dogaja. Zaposlovalci lahko na različne načine z različnimi ukrepi spodbujajo svoje zaposlene, da se poslužujejo trajnostnih načinov potovanja. En izmed takih je na primer dostop do varne kolesarnice, ki ga lahko nadgradijo z dostopom do obtušev in garderob. Če naštete ukrepe združimo še z omejevanjem parkiranja ali plačljivim parkiranjem, vse raziskave kažejo, da se bodo zaposleni začeli kar hitro odzivati in spreminjati svoje potovalne navade v bolj trajnostne. In, je to sigurno ena stvar, ki me prijetno pripravi na delo z ljudmi. Ne nazadnje pa je za vsakega delodajalca pomembno, da so zaposleni zadovoljni.